Vsi lepo pozdravljeni na tem večeru, na katerem predstavljamo nominirance za najboljšo knjigo leta Društva slovenskih literarnih kritikov. Najprej bi se zahvalili založbi Madrijan, ki nas gosti, pa tudi javni agenciji za knjigo, ki nas finančno podpira. Tako kot je omenila Simona, to so trije nominiranke. Imamo pa seveda pet nominirancev. Moramo omeniti tudi druga dva, to je Katja Perec s pesniško zbirko Davek na dodano vrednost, pa Borisa Novak s knjigo Vrata nepovrata, Zemljevidi domotožja. In z njimi se bomo, njih bomo predstavili naslednjo sredo v prostorih Lud literatura. Na moji skrajni levi je Polona Glavan, ki je debitirala z romanom Noč v Evropi. Roman je bil nominiran tudi za nagrado Kresnik. Sledila je zbirka kratkih zgodb Gverilci, s katero je prejela tudi nagrado Zlata ptica. To je bilo leta 2004, na to pa po 10 letih smo zdaj dobili tudi dolgo pričakovani in nestrpno pričakovani roman Kakorkoli. Podobna zgodba s pričakovanjem in suspenzom, ki nas je vse na nek način razveselil eno noto, kako bi rekla, eno tako, en prav trilerski suspens pripeljal na literarno sceno, je pa tudi zgodba Katarine Marinčič, ki je znana potem, da je tudi ena izmed dveh ženskih prejemnic nagrade Kresnik, ki jo je prijela z romanom Prikrita harmonija leta 2001. Še predtem je izdala romane Tereza in Rožni vrt. Za zbirko kratke proze o treh je prejela nagrado Fabula. To je bilo leta 2005, na to pa spet 10 let pričakovanja in prihod še enega velikega romana po njihovih besedah. Zadnja, toda seveda ne najbolj pomembna, je tudi najmlajša pisateljica med nami. Ona je na literarno prizorišče stopila leta 2008 s popularnimi zgodbami, zbirko, ki je tudi pobrala vse mogoče nagrade in veliko, tudi veliko, veliko pozitivnih kritik, tako strani stroke kot bralce. To so bile popularne zgodbe. Fabula je tudi bila dodeljena tej zbirki. Na to je sledil roman Odlagališče, s katerim se je že avtorica uveljavila kot družbeno angažirana avtorica. Ta svoj sloves je pa definitivno potrdila s svojim najnovejšim romanom Kokoška in ptiči, ki je v bistvu bil predstavljen pred nekaj meseci, tako da je v bistvu najnovejši roman, ki ga tukaj predstavljam. Ne moremo se izogniti temu pa, ker je datum enostavno preveč nov, naš spomin je še kar svež, da so se stvari, o katerih pišeš, tudi dejansko zgodile pred našimi očmi, oziroma če jih nismo spremljali v živo, smo jih spremljali pred medijskimi, na televizijskih ekranih. Kako si se v bistvu, kakšen odnos si vzpostavila do tega stvarnostnega materiala, ker kljub temu, da gleda za stvarnosti dokumentarni material, je nastal roman, torej leposlovno delo? Ko sem začela pisati roman, sem nekako zavestno se odločila, da to ne bo dokumentarističen roman. Prvo, tudi nemogoče bi bilo popisati vse, kar se je tam dogajalo, vse, kar smo počeli. In zelo važna se mi je zdela, na primer, moja osebna izkušnja in tudi pač skupna izkušnja vseh oseb, ki so aktivno delovale pred vojno in v gibanju 15-o. Tako da se mi je zdelo, da se gibanje celo lahko boljše predstavi skozi eno mojo osebno izkušnjo, kot če bi popisovala nekako popolnoma linearno iz akcije v akcijo. Poleg tega bi bil lahko ta dokumentarističen pristop zelo suhoparen. Pomembna se mi je pa zdela dinamika odnosov, ki so se vzpostavili tam pred bojzo. In zato sem tudi upletla vse to dogajanje, ki jih mogoče neko dokumentaristično pisanje mogoče ne bi preneslo ali pa tudi. Tako da se mi zdi, da je z tega vidika, da sem ubrala pravo pot, kako
kako se lotite ne, take, nekega realnega dogajanja v družbi. V romanu se pa prepleta torej to dogajanje pred Boyzo tudi z lezbičnim odnosom med kokoško in pepelico in tudi z obiski kokoške pri njeni baki. Morda bi še povedali, da imena junakov oziroma junaki so imenovani z različnimi zvrstmi ptičev, torej glavna junakinja je kokoška, njena punca je prepelica, potem kolegi so fazan, golob in tako naprej. Da jaz, ko sem brala tvoj roman, se mi je zdelo, da morda celo gre za en žanrski hibrid, ker ta želja po funkcionalizaciji vsekakor je naprimer napeljovala izbira imen, torej ne gre za dejansko osebe, ni treba iskati dejanskih likov v tvojih junakih, ki so poimenovani pod ptiči. Po drugi strani so pa deli besedila, pri določenih delih besedila ti opozarjaš na njihov v bistvu stvarnostni izvir, ker daš v opombo pod črto, daš v bistvu realne reference na določene tekste, ki so se dejansko pojavljali v medijih, bodi si na spletni strani, bodi si so bili del vaših pogovorov. Seveda, kot roman je napisan tako, da roman sam nima namena v tem, da bi bralec moral prepoznati dejanske osebe, ampak ljudje, ki pa so z mano doživljali vse to, se seveda prepoznajo noter. Nekatere osebe so tudi združene iz, nekateri kakšen ptič je tudi združen, dve osebi združeni not, ker je bilo potrebno nekako sežemati dogajanje. Ampak v bistvu sem bila vesela potem, ko sem prebrali prvi bralci pa bralke, ki niso bili dejavni v samem gibanju in jih ni motilo to, da niso vedeli, kdo je kdo. Ne. Seveda sem pa namenoma želela zabrisati identiteto. Pa se je morda kdo od izmeruževrednicov tudi prepoznal in na kakšen koli način reagira? Seveda, zelo bistveno se mi je zdelo v samem procesu tudi to, da preden je knjiga išla v fizični obliki, da ljudje, ki so bili z mano tam, da prečitajo in sem tudi v bistvu dala možnost tisti, ki jih je zanimalo, so prebrali. To se mi je zelo zdelo važno, da so te ljudje tudi vključeni pač vsaj na tak način v proces in imajo možnost, da dajo nek komentar, mi povejo, kaj si mislijo o tem. Moram pa reči, da sem imela v bistvu kar strah, ko sem dala to za prebrati, še pred objavo, ker nekako nisem vedela, kakšni bodo odzivi. No. Jo predstavljamo, je po njihovih besedah Katarine Marinčič. Gre za eno izjemno slogovno, kompleksno delo, ki pa predstavlja življenjske zgodbe treh realnih oseb, Karla Maja, nemškega pisatelja pustolovskih romanov, Heinricha Schliemanna, najditelja Troje, pa romunskega vohuna, ki je v romanu predstavljen kot Pej, v bistvu pa gre za zgodbo romunskega vohuna Iona Pacepa. Zdela se mi je meni kot bralki zanimiva zadeva, tudi če primerjam z izkušnjo branja Vesninega romana. Brala sem tri zgodbe realnih oseb, pa sem jih prebrala kot popolnoma kot fikcijo. Niti v enem trenutku se nisem spraševala, ali je kaj res, ali kaj ni res. Pa me zanima, ali je to bil tudi vaš namen? Ne? Ste si morda želeli, da bi ljudje to tako prebrali? Ja, vsekakor. To, kar ste zdaj rekel, me v bistvu razveseljuje. Upam, da sem prav razumela. Seveda, meni se tukaj ni, moram reči, dokumentarno gradivo zdelo bistvenega pomena. Se to sem v zadnjem času že večkrat pojasnjevala, noben od teh junakov ali pa resničnih oseb mi ni v bistvu, ne vem, tako v klasičnem pomenu besede zaposlil na v dušu svojo usodo, svoje naravnanje v življenju. Pri vseh treh me je to mogoče zelo znotraj literarno ali pa ne vem,
pisateljsko narcisoidno pravzaprav pritegnil svojo knjigo, ne svojem življenju. Ne? In v tej knjigi, v teh treh konkretnih knjigah, pravzaprav s načinom potvarjanja, ponarejanja, laganja, zamolčevanja tega, kar skuša prikazati ta en, drugi, tretji, kot svoje življenje. Ne? Zato je ta vtis, če mi je uspel, recimo, da je vendarle vse skupaj po na eni ravni čista fikcija, vtis, ki sem ga, ja, skušala doseči. No? Čeprav potem pa moram nekaj priznati. Ko sem knjigo prebrala, pa je nekaj časa minilo, mi vrat ni dal miru in sem šla na internet in sem začela preverjati dejansko biografijo teh, teh treh realnih oseb. In se mi je zdelo, da ste se še kar držali faktografije. No, sej, če rečeš, da pišeš o Heinrichu Schliemannu, se moraš po mojem približno držati letnic, ne, recimo, ne vem, pri Karlu Maju bi si človek še lahko kakšno malenkost izmislil, ker ni tako zelo znan, pri Pačeti, ki se ravno tako na zelo konkretne predsednike Amerike in tako naprej, bi rekla, naslanja, ne, pa mi govori, moraš tudi verjetno pregledati letnice. Jaz moram reči, da sem celo tukaj včasih čistko kot kakšen šolar nekaj napisala po spominu, ker si nisem hotla vedno znova s temi, bi rekla, faktografskimi stvarmi begati ali pa se motiti samo sebe, potem sem šla pa seveda stvari preveriti. Ne? Morda mi tudi ni povsod uspelo. Gotovo je, kot vsaki taki napol izmišljeni, napol resnični stvari, veliko stvari, ob katerih bo kakšen poznavalec recimo Schliemanna rekel, uf, to pa čist mim, ne? To je pa napačna letnica zaradi mene. Ne? Ampak seveda, skušaš se držati, se kakšen smisel pa sicer imelo, se bi rekla, vendarle naslon na konkretni tekst. Fabula ti imel izjemno kompleksen, tako da bom probala ga v kratkem predstaviti. Seveda tisti, ki ga niste prebrali, upam, da bo tudi ta kratka predstavitev dovolj za obisk knjigarne, če ne, v najboljšem primeru knjigarne ali pa knjižnice, pa ne samo v primeru seveda tega romana, v bistvu vseh treh odličnih romanov, ki jih imamo tukaj. Torej, tudi tega romana ne moremo po mojem predstaviti brez njegove družbene komponente. V centru romana je odnos do priseljencev, do nacionalizma, do ksenofobije. Seveda pa spet nimamo samo te družbene note, imamo tudi intimno zgodbo, zgodbo o odraščanju, o najstniški nosečnosti. Roman je zgrajen iz dveh narativnih tokov. Imamo dve pripovedovalki, približno, ne iste, ampak približno približne starosti, obe sta mladostnici. In se mi zdi, da gre skozi te dve pripovedi za predstavitev dveh različnih pogledov na svet, morda tudi paradigem dveh različnih zgodb in tudi od ideologij. Ne? Medtem, ko je ena junakinja zelo odprta, tako imenovana alternativka, zelo družbeno aktivna in skuša družbeno tudi vplivati na spreminjanje odnosa do priseljencev, na tolerantnost, odprtost v družbi, se druga sledom okoliščin enostavno priključi neonacističnemu gibanju, pa to tudi ne povsem po svoji volji, morda tudi pod vplivom kakšnih starejših junakov. V bistvu bi me zanimalo, glede na to, da ste na nek način predstavljali dva protestniška gibanja, ker tudi neonacistično skinovsko gibanje je protestniško gibanje, ki ima svojo ideologijo, argumentacijo, svoje cilje in tudi vrednote. Ob tem pa je jasno, na kateri strani so vaše vrednote. Kako ste se izognili temu, da pač ne bi prišlo do obsojanja enega gibanja, da bi zadržali kompleksnost, in da ne bi enostavno roman izvenel kot zagovor ene od dveh strani. V redu zvok. Ta večplastnost se mi zdi nekaj, kar je nujno, no? Da je literatura prava, recimo, ne? Da moraš bralcu ponuditi več strani, več poti, s katerih lahko razmišlja, več pozicij. In da noč v življenju ni črno-belo, ne, in bolj pa se staramo, se mi zdi, da bolj to vemo. tako da,
Meni je bilo izzivalno enostavno to, no, kako poiskati neke plati, s katerimi lahko vsak, naprimer, se poistoveti v nečem, ne, ampak potem pa pokazati, kako tanka je pravzaprav tista meja, kjer te lahko zanese česa. In v česa je vse odvisna, lahko so to okoliščine, ne, čeprav verjamem, da smo nekako vse nageni v neki situaciji, plus v minus, kot tako že to rečemo. Ampak zdaj ne vem, a lahko krivimo zgolj nekaj, ne, zgolj nekoga. Zdaj, omenila bi tele proteste, v bistvu niso bili isti kot vesnili, no, to niso, ni bil 15 stopa, niso bile potem vse slovenske vstaje, ne, to se je dogajalo že nekoliko prej, oziroma ta protest, katerega sem se jaz naslovnila, je bil za svobodo sveta, leta 2009, ki je bilo v bistvu proti neofašizmu, nacizmu in tako dalje, ne. To sem si nekako vzela za zgled, čeprav je v bistvu fiktivno. Tako da, ja, no, in po drugi strani, ne, Alina pozicija, namreč Lili je tista prva punca, ki ima fanta Skina, pod vplivom katerega seveda skozi bolj drsi proti neonacizmu in tem idejam, medtem ko Alja, druga ta študentka, je pa aktivistka, ki tudi nekako pride v to po spletu okoliščin, prek svoje cimre, ki je že dal časa tukaj aktivna, pri rogovcih, ne, ki pa nasproti od Vesne niso realne osebe, ampak izmišljene. Tako da, no, pri tem sem pa spet, ne, ona je pa v principu dobrodelna, ampak tudi to skriva neke pasti, ne, tudi tukaj lahko človeka zanese v pokroviteljstvo in v neupoštevanje sočloveka oziroma v projiciranje svojih vrednot na drugega. Tako da, to je bil pač ta, to sta bili te dve nasproti, ki sem jih poskusila tukaj obesediti. Zdi se mi, da je pisan roman, da za roman velja tako imenovano pravilo Čehovljeve pištole, ne? Če se pištola pojavi na začetku, v prvem poglavju, naj do zadnjega poglavja nekdo strelja iz te pištole. In me zanima, a ste imeli strukturo že razdelano, ko ste začeli pisati roman bolj ali manj, ali pa ste te znake, namige ustavili kasneje? Ne, to je šlo sproti. Knjiga je bila napisana tako, kot je zdaj v knjigi. Strah po strah, postavila sem si normo, eno prevajalsko, pač poklična poklicna informacija, ne, 1500 znakov brez presledkov na dan. Se mi je zdela taka obvladljiva količina, pač to bo pa že zmogla, ne, pa nekam se vse skupaj premakne. Ampak ne vem, imam srečo, ne vem, tako mi delujejo možgani, nikoli mi treba delati zapiskov vedno nekako vse nosem in vedno je to zelo živo, ne, kadar gre za pisanje. Tako da, vedela sem že takoj, da bo proces dolg. In pač temu ustrezno tudi razmišljala, oziroma to je bilo zelo orgasmo, zelo spontano, ne, zdaj, ne, da bi ste imela nek strašen namen in manifest. Ampak recimo kot bravka, no, kot bravki mi te stvari zelo padejo v oči. Slepe ulice, če se nekje ne pojavi nek junak in nekaj namerava, oziroma se čuti, da je pač ne nek pomen, potem pač kar zgine, ni v redu, ne. Tako da, pa z istimi vatli pa sem presojala tudi sebe in lepo, no, da se naše drugič brati.